Ja. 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 Gospod Krajnc, boje, da grete do parlamenta? Ja, sam ne zdaj. Kdaj pa? Po volitva? Evo, to pa obljubim. Kdaj, po volitva? Po izvolitvi obljubim, da se tudi lahko odpeljem z biciklom do parlamenta, pa po poti kako jabolko podelil. Aha, dobro, najlepša hvala. Prosim. Miša Margan, kolesarite do parlamenta, boje danes? Tako ja, je bilo seveda. Napisano v... Spod ni dolga, je pa strma. Je strma. Pa bote uspeli priti do volite do tja? Ja, vsekakor. Kje pa je čelada? Čelada? To je moja današnja čelada. A to vsaj ne poče, če padete na cimo, ne? Povejte, verjamete v uspeh na volitve? Vsekakor. Stranke, sebe, obojega? Vse skupaj je združeno in zagotovo je neka zmaga do uspeha, ta kombinacija. Uh-huh. Kakšna pa bomo pa videli do v nedelje? Lahko dobim kako jabko, recimo? Lahko dobiš ti dve. Dobro, te pa sem kar vzal.